Kaj hoče življenje od vas? Moje ime je Aleksander. To današnje coaching vprašanje je vprašanje klica. Je vprašanje poslušanja notranjega sveta. Je vprašanje tega, kar bi vi v resnici radi postali. Kaj življenje hoče od vas? Kam v življenje kliče? Kam v življenje vabi? Mi vemo, da v miru, v tišini, ko prisluhnemo sami sebi, ko prisluhnemo Bogu, ko prisluhnemo višjemu jazu, ko prisluhnemo vesolju, ko prisluhnemo temu, kar se dogaja navznoter v nas, najdemo odgovor. Kam na življenje kliče? Kaj življenje hoče? Od nas? Za nas? Zakaj smo v resnici tukaj? Na tem planetu, na tem svetu? In velikokrat pozabljamo, da nismo tukaj zato, da bomo nekam prišli, temveč zato, da uživamo na poti. Življenje je kratko. In lepo. In potem se ujamemo v zanko misli, ki so med sabo povezane. In vse te misli, ki so med sabo povezane, vodijo v tisti trenutek v preteklosti, ko bi rad, da ga pozabite in ga pogledate na drugačen način, ko ste se ga spomnili takrat, ko ste vedeli, da vam ne koristi več. In sedaj bi rad, da pogledate na tisti trenutek z hvaležnostjo. Zaradi tega ste tukaj in zdaj. Življenje hoče od vas, da ste srečni. Življenje vas kliče, da živite srečno. Vsak trenutek. In da boste tudi v dežju najdli srečo in hvaležnost. Da boste razumeli, da dež je del življenja. Kam vas kliče? Zakaj vas kliče življenje? Kaj hoče življenje od vas? Če se spomnite moje zgodbe, tisti, ki jo poznate, veste, da sem leta 2003 končal v bolnici in veste tudi, da takrat nisem poslušal Boga, narave, vesolja, sebe. Takrat sem živel v tako imenovanem ego stilu. In tako kot Wayne Dyer pravi, ego pomeni edge got out. In v tem egotu sem jaz hotel tisti, ki bo vse rešil. Sem jaz hotel biti najbolj pameten. Sem jaz hotel biti gospodar mojega življenja. Sem jaz hotel živeti življenje, ki ni bilo skladno s samim sabo. Temveč je bila neka projekcija, iluzija, življenje nekoga drugega, ki nisem jaz. In danes sem hvaležen za to izkušnjo in preizkušnjo, kajti drugače ne bi bil danes tukaj z vami. In jaz vem, da hoče življenje od mene in od vas, da pokažemo svetu, kako je biti srečen, tudi ko sije sonce skozi številne oblake. In se ga skor ne vidi. Kaj hoče življenje od vas? Kam vas kliče? In ali boste klicu rekli da? In če ne zdaj, kdaj? Mama mija, koliko coaching vprašanj boste, Aleksander, nehaj, nekjero ne odgovorim. Odgovorite na tisto, kar se vam zdi, da je pomembno, da v tem trenutku odgovorite. Kliknite na like, če še niste tega naredili, da všečkate to coaching vprašanje. Komentirajte, pomagajte mi pomagati, če komu, tako da boste komentirali, všečkali, delili. Hvala, ker ste.